Zaradi bolečin, to, ker imam hernijo in da pač ojačam trebušne in hrbtne mišice in da bi se znebil teh bolečin vsakodnevnih. Na splošno lažje opravljam vsakodnevna opravila. Bolje se počutim. Vsem, ki imajo kakršnekoli bolečine, hrbtenice ali težave s hrbtom, oziroma po kakršnekoli operacijah, poškodbah. Ne misliti, da ste sami. Niste. Vse probleme je mogoče rešiti. Upanje. To ustvarjamo pri nas. Upanje. Zdaj pa, dosti besed. Čas je za delo. Gremo naprej.